si danes odstopila, ki so se stala, ki so se vozila v gore. Tako da pa smo danes pelala malo kol, pa bomo videli, kak je. Upaj bomo, gremo. Zdaj sem na kopališču, temu rečejo pene, tako da ne vem, ful je še mrzla voda, jaz se ne bi tle kopala, ampak. Sem pred cerkvijo svetega Jakoba, tako da žal noter ne smem, ampak še vsem, tako da približno zgleda. Kapucinskim mostom, tako da gremo. No, zdaj pa na Škofji Loški grad. No, zdaj smo na Loškem gradu in vas bom zdaj peljala noter v Loški muzej, pa poglejmo. Zdaj se pa nahajam v Škofji Loškem muzeju. In vam je po grajsko pridobje, to me pa je tudi Škofja Loka. In to je vse za danes, se vidimo naslednjič. Čau!